Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v današnji polemiki, kateri bova z doktorjem Jožetom Dežmanom spregovorila o tem, ali je Slovenija v letu 2019 že toliko civilizacijsko odrasla, da si vsak človek zasluži grob. Doktor Jože Dežman, lepo pozdravljeni v današnji polemiki. Nedavno smo videli, je bila tudi tiskovna konferenca in predstavitev četrtega poročila vladne komisije za prikrita morišča, morda nekoliko ozadi, kako to, da je bil večletni zamik pri tem četrtem poročilu. Kakšni so razlogi? Najprej lep pozdrav vam in vsem, ki nas gledate. Zgodba je pač enostavna. Temeljni prelom v slovenski družbi bo dosežen, kot ste rekli, ko bo uveljavljeno načelo, da je vsak človek svojo smrtjo vreden groba in spomina. In to je pravzaprav temeljna tranzicijska kategorija, ki jo doživljamo na različnih ravneh. Po začetku dela komisije v prvi vladi Janeza Janše se je ta problem odprl preprosto tako, da se je pokazalo, da Slovenija strašansko težko odpira te zamolčane ali pa prikrite, tabuirane grobove. Potem se je seveda pokazal, da je del slovenske politike tako zavezan temu modelu, ko več kot polovica slovenskih mrtvih groba ne sme imeti, da je pripravljen v to vložiti velika politična tveganja. In če rečemo, hvala Bogu, je Danilo Türk plačal soliden račun za tisto svojo drugorazrednost, ampak pokazalo se je pa tudi to, da stvar ob problemu zmerom zori. Se pravi, problem se v politiki splača odpreti, ko je zadost močen, se nanj iščejo odgovori in pravzaprav so bile žrtve izrova svete Barbare v svoji nemoči odličen izziv ali pa partner, ker so pripeljale politiko do tega, da je na en način kapitulirala. Se pravi, ne kapitulirala z tako na ta način, kot naprimer smo omenili Danila Türka ali pa minister Svetlik, ki je poskušal preprosto rov zapreti, ki je ukinil službo za vojna grobišča. Se pravi, ne način bežanja pred problemom, ampak se je nekako milostno zgodilo, da je Nova Slovenija predlagala en zakon, ki je bil sicer popolnoma neustrezen, ampak sta potem kolega Mitja Ferenc in Pavel Jamnik v sodelovanju z Novo Slovenijo in pa tudi stranko Mira Cerarja, potem ki je dala parlamentarne glasove, prispevala k temu, da je bil leta 2015 sprejet zakon o prikritih vojnih grobiščih in pokopu žrtev. In če vzamemo teh pravzaprav ljudskih narodnih sedem let, dolgih sedem let, od vstopa v rov svete Barbare pa do pogreba žrtev, 1410 žrtev na pokopališču Dobrava, je bil to pravzaprav en intenziven proces. In pokazal se je, da pravzaprav znamo delati, se da delati, ampak jaz bi pa rekel takole, ko sem se pred dvemi leti pa začel ukvarjati s partizanskimi grobovi, sem pa ugotovil, da so to grobovi, ki so najbolj trpeli zaradi pojava, ki mu zdaj rečemo titoistična tanatopolitika, se pravi, na kakšen način je komunistični sistem pravzaprav poskušal ubiti transcendenco, ubiti vsako spoštovanje do mrtvih. In tako se je zgodilo, da je ta napor po letu 2015 bil usmerjen v več smeri. Eno je samo raziskovalno delo, drugo je opozarjanje Republike Slovenije, da ta hip ne izpolnjuje ne slovenskih, zlasti pa ne mednarodnih zahtev do zaščite in urejanja vojnih grobišč. In tretji nivo je pa mednarodni, ker Slovenija je pravzaprav s to množico grobov predvsem iz Soške fronte pa iz povojnega
tovojnih množičnih umorov iz leta 1945. Seveda presega zgolj nacionalni, je mednarodni okvir. In skratka, to je potem iz teh prizadevanj, ki so lahko, ki so v zadnjih treh letih imele finančno podporo proračuna, je nastalo četrto poročilo. Da bi poudarili, da je ta kljub, se pravi, če bi lahko ob tem poudaril nezadovoljstvo, ampak proces gre neusmiljeno naprej in če je bilo tretje poročilo, je imelo glavni naslov resnica in sočutje, se pravi, vse resnica ostaja, sočustvovati je treba z vsemi. Prihajamo do četrtega poročila, ki ima pa razmeroma bolj enostaven naslov nemoč leži. Se pravi, vsi ti napori so pa potrebni, da tole mizerijo, to strašansko, ta natopolitično dediščino, katastrofo titoizma nekako začnemo sploh reflektirati, da se jo sploh zavedamo. Ne? Temu bi se sicer vrnila nadaljevanju, začetek pa morda vseeno predlagam, če pogledam iz svojega vidika, ko sem se takrat v precej mlajših letih srečal s prvim poročilom teh dogodkov, se pravi tega zločino in prikritih grobov, s prvim poročilom, recimo Temne strani meseca, ki je danes, mislim, da je tudi veliko Slovencev takrat prvič se soočilo s tem res zatemnjenim delom naše zgodovine, ki je danes po vaši oceni slovenska narodna zavest, koliko smo sposobni recimo se soočiti s tem, koliko pa recimo bežimo v smislu, glejmo v prihodnost, ne oziramo se v preteklo, saj ne zmoremo nič rešiti in prepustimo zgodovinarjem, ki vemo, kako se tudi zgodovina v tem primeru deli. No, poglejte, tukaj je spet je odgovor več plasterne. Slovenija je med nekdanjimi jugoslovanskimi republikami edina, ki poskuša to odgovornost ali pa to, kar je sodobno označeno kot tranzicijska pravičnost, nekako razvita. Ne? In kljub vsemu je tukaj nekaj teh usporednih pojavov spet. Ne? Ena manj opazna, tudi po zaslugi našega sodstva, ki to dejavnost svojo malo skriva, ne? Je razveljavitev stalinističnih sodnih procesov. Ne? To jih je več tisoč in jaz mislim, da ko bo to znanstveno obravnavano, bomo videli, da je tisti pojem brez pravja, ne, kot oznaka za titoizem, ki je to pomeni temeljna kršitev sistemske človekovih pravic na vse možne načine, da bo tudi komunistično pravosodje povsem vidno. Ne. Drugo je delo komisije za izvajanje zakona o popravi krivic, kjer je več kot 35 tisoč primerov že obravnavanih. Tukaj sem knjiga, ki jo imamo tukaj, ni bilo lahko, smo obstali in stojimo, gradi predvsem na pričevanjih iz tega arhiva in to je tisto, kar se Slovenci ne zavedamo. A ne? To je hkrati, ta knjiga je hkrati tudi povzetek, se pravi vaš doktorat, ja, vašega doktorskega dela. Tisto, kar hočem tukaj povedati, je, da v javnost počasi vstopa dolgoročno travmatsko breme, ki ga pusti titoizem za sabo. Se pravi, ne 41, 45, ampak približno v najhujši fazi stalinistični 45 do 55, 10 let, v milejših formah pa do danes, ne? Ker če pogledamo, da danes ne pustijo, nekaj ne bi pustili nekateri pričevalcem Jožeta Možine v javnost, pomeni, da nekateri bi še zmerno radi ščitili zločince in skrivali zločine. Potem je pa to, kar se pa nas tiče, ne se pravi Komisije vlade Republike Slovenije za reševanje vprašanj prikritih grobišč, če smo 2005, ali pa tako bi rekel, no, če smo leta 90 v tej deželi štartali z eno blago vednostjo o nekaj 10 grobiščih in če je bil temeljni pojem Kočevski rok, a ne, je kolega Ferenc, kriminalistična akcija Sprava, sodelavci iz Nove Slovenske zveze in drugi, do 2005 so prišli do 600 lokacij prikritih morišč in grobišč v Sloveniji. Danes je številka 750. Če smo leta 2005, ko je komisija začela vzpostavljati standarde, ki veljajo danes, smo imeli nekaj slučajnih izkopov, ne?
kot slučajnih v tem smislu, da je bilo pač treba gradbišče sanirati pri avtocesti na Teznem, da je bilo da je pa občina Slovenska Bistrica izkopala tisto zaklonišče v Slovenski Bistrici. Potem pa kar naenkrat pride do tega sistematičnega dela in do pač enega preprostega dejstva, da se v Sloveniji zgodi najhujši množični zločin nad vojnimi jutniki in civilisti po drugi svetovni vojni v Evropi, da je v Sloveniji, da je to največji zločin vseh časov na slovenskih tleh, najhujši množični zločin nad Hrvati v miru, najhujši zločin nad Slovenci v miru, najhujši bratomorni slovenski zločin, da je uničevalno koncentracijsko taborišče Šentvid nad Ljubljano najhujše uničevalno koncentracijsko taborišče v vseh treh totalitarnih režimih, da je drugo tako taborišče Teharje pri Celju, se pravi obe dve titoistični, šele potem sledijo nacionalsocialistične in na koncu fašizem. V teh letih se pa dogaja nekaj, kar kaže veliko sposobnost slovenske družbe, če pogledamo zbirko člankov, ki ga ureja Ivo Žajdela, ki je gostuje na spletni strani Študijska centra za narodno spravo, je tam več kot 18.000 člankov, 18.300 se mi zdi, od leta 90. Ne. Se pravi, vse pripovedi z pričami. Ne, gre za poglede z vseh strani, pa še tisoče nepostavljenih na to stran, to pomeni, da v Sloveniji vsak dan se dogaja ta droben spopad med tistimi, ki bi resnico skrivali, med tistimi, ki bi odkrivali, med tistimi, ki bi želeli ohraniti stari svet laži, tabujev in tega, ampak pravim, nemoč laži. A ne? In naslednja stvar, ki je za slovenski prostor seveda izjemno aktualna, je pa ta, ne, da zadnje čase doživljamo pravzaprav en pojav, ki se mu reče 70-ta leta. A ne? Torej nekako vračanje v svinčena leta, se pravi, radi bi zaprli, in to je neznosen optimizem, ne, v dobi interneta, v dobi evropskih obsod totalitarnih režimov, v dobi tega bi Slovenije naredili en izolat, to je zaradi slovenščine možno, saj tudi na Slovenijo, ki je dost ne zanima, ne razumejo nas, naši ljudje razmeroma malo poznajo svetovna obzorja, ampak ta prizadevanja, ki pa res, to ni več tituizem, to je dejansko v širši obliki kučanizem, a ne, če mu tako rečemo, so tako smešna in tako tragična, zlasti, ker so vezana na to mlado politično generacijo z levico, ker vidimo obupno motoviljenje tudi premiera do teh vprašanj. Ampak na drugi strani pa vidimo tudi eno strašno nemoč pravzaprav desnice, a ne zlasti tudi slovenske cerkve, da bi znala investirati v prihodnost. To, če še to, kar ste rekli, seveda, to so vprašanja prihodnosti. A neko, rad ponovim, da ko so me v eni družbi začeli spraševati, to ni namo se s tem ukvarjali, to je bil moj enostavno odgovor, a boste vi pokopali svojo mamo, a boste pokopali svojega očeta, a boste... Morda, ko ste omenili v tem kontekstu seveda tudi te pravne razsežnosti zločina, seveda, kot ste omenili, gre za največje povojno morišče v Evropi, gre tudi za ta pravni vidik, imamo torej zločin, imamo genocid, nimamo pa zločincev. Ali takrat, ali se vam ne zdi, da bi takrat nova slovenska oblast morala tudi z ustavo recimo urediti to vprašanje odnosa do genocida, namesto da so vsi ti postopki in proti Škofu Rožmanu in vsem padli zaradi postopkovnih napak, ne pa zaradi same možnosti, da se obsodi zločinsko ravnanje sistema? Ja, jaz mislim, da Škofa Rožmana ne bilo treba, ampak ste kaj, jaz mislim, da je tudi treba le malo evropskega razgleda. V Španiji so po Frankovi smrti so razglasili amnestijo in so
se in frankistični zločinci in komunistični znajdel skupaj v Španiji. Ko je bil leto 80 poskus državnega udara, so za več kot 20 let ustavili pogovore o zgodovini. So imeli pakt molka. Najprej demokracija, potem zgodovina. Ne? V Nemčiji, vidite, če pogledamo, je komaj kdo obsojen. Honecker pa še ta ravno komaj. Ne? V bratskih republikah nekdanje Jugoslavije je bilo nekaj simbolnih dejanj. Recimo posthumno je bil obsojen Žikica Jovanović Španac, ki je leta 41 ustrelil dva srbska žandarja in ampak nikjer pravica ni dosegla storilcev v taki meri, da bi lahko rekli, da je pravica, se pravi pravno, naredila svoje. Tudi nirenberški procesi so močno dejani, ampak večina nacistov pa recimo projekt Justice 2.0. Potem je, poglejte, potem je Ruanda, so več upravili z ljudskimi sodišči kot z pravom. V Južni Afriki je več naredila Komisija za pravičnost in mir kot samo sojenje. A ne? Tako da pri nas nedvomno je režimu treba priznati, da je svoje zločince zaščitil. A ne? In tudi spet, če vzamemo kučanizem kot metaforo za zaščito, skrivanje zločina in zaščito zločincev, so prišli do tega, da pravno, verjeten, sodno, se ta dejanja za živimi zločinci ne bodo, ampak bo pa pisana sodba zgodovine. In v tem poročilu mi seveda navajamo tudi nekaj avtorjev iz tujine. A ne? In če pogledamo zelo enostavno, kaj nam to pove. A ne? Naprimer, tukaj imamo srbske knjige ustreljenih. A ne? To pomeni približno, mislim, da blizu 60 tisoč imen umorjenih ljudi, ki so v knjigah ustreljenih. Potem je kolega iz Črne Gore, imajo recimo zelo enostavno, tukaj smo po ukazu obveščevalnega oficirja vam pošiljamo seznam ustreljenih na Pohorju 16. maja 45. Ne? No in Ivan Maček Matija, ki je bil pokopan z vsemi državnimi častmi, je na vprašanje preiskovalne komisije parlamentarne odgovoril, da nikoli ni videl seznama ustreljenih. Bojan Polak Stjenka, Mitja Ribičič Ciril sta na vprašanje pred parlamentarno preiskovalno komisijo povedala, da nikoli nista slišala, da bi OZNA množično morila ljudi v Sloveniji. In poglejte, to je pa tisto, kar se zdaj ve. Ti ljudje so lažnivci. Ti ljudje so aktivno poveljniško odgovorni za sodelovanje pri umoru. Če je Mitja Ribičiča mnenje kolegice, da glasom mape majorja Mitja ne pomeni Mitja Ribičiča, rešilo, da je sodni senat Ljubljanske okrožne sodišče Ribičiča s tem falzifikatom rešil nadaljne preiskave, je pa v njenem doktoratu čez nekaj let pod opombo napisano, da glasom mape majorja Mitje pomeni Mitja Ribičič Ciril. Se pravi, je odgovornost teh ljudi za te umore in bližina pravice, ki se bliža, pravice v smislu resnice, v smislu zgodovinske sodbe, bo pa neusmiljena. Ne? In tako kot sva izbrala tole ozadje, tako kot ni mogoče niti za devetimi pregradami resnice utišati, tako tudi z vašim poročilom, vladnim poročilom komisije prihaja na dan, da, kot ste rekli, te resnice ni mogoče utišati kljub tako spretnim manipulacijam in pa lažem, če vas prav razumem. Ja, poglejte, to se dogaja danes in danes, nam pred očmi. A ne? Milan Kučan je na Javorovici rekel, da se poklanja tem pokopanim žrtvam. Tam ni pokopanih. O žrtvah padlih na Javorovici ni natančnega števila in zlasti se ne ve, kje so pokopani. Na Urhu jih je en del,
en del verjetno v družinskih grobovih, en del pa Bog ve, kje. In to je tisto, kar se norčujejo iz nas. Ne? Na Osankarici so slavijo smrt pohorskega bataljona, da to, da bi te mrtve prekopali iz Gradca, pa takrat, ko je bilo čas, niso naredili nič. Pa je bilo v oktobra 1946 iz Avstrije pošljajo 255 žar tam ustreljenih in kremiranih in nedvomno je bilo tisto pokopališče še v takem stanju, da bi lahko tudi pohorski bataljonar. Ampak problem je tale za Milana Kučana in zlasti za gospoda Turnška. Oni hočejo graditi mit, kjer so mrtvi poslušna armada, s katero strašijo druge. In jih ne zanima, ali so mrtvi z Javorce pokopani ali niso. Njih zanima mit, da bi govorili o narodnih izdajalcih. Njih ne zanima to, ali je enota na Javorci preslišala opozorila, se slabo borila, bila nepripravljena na napad. Ne zanima jih, da je pohorski bataljon vojaška katastrofa. Ne zanima jih, da je 14. divizija polomija. Niti sploh jih ne zanima, kdo je, ki je pokopan. Njih oni branijo eno propagandno konstrukcijo, ki so jo zgradili. In ta konstrukcija zajema okrog 1000 lokacij z manj kot 20 tisoč pokopanami. Partizanskih žrtev je teh, ki bi jih režim, ki jih je ščitil, je pa 50 tisoč. Kam so jih zgubili? Leta 2003 so zakonom zbrisali katoliški partizanski grob, se pravi družinske grobove. Tam domnijo, da je okrog 20 tisoč partizanskih grobov zbrisanih. Se pravi, to, kar doživljamo v dobi kučanizma, te tanatopolitične obrambe, druge faze obrambe tituističnega zasrmovanja pa nihilacije, zanikanja pomena smrti v človeškem življenju, je to, da nas strašijo s propagandno konstrukcijo 20 tisočih, pa še sami ne vedo za marsko lokacijo, kdo je sploh kje pokopan. In ta kolektivistična zloraba, ti kolhozi smrti, ki so jih naredili, so strašanska sramota. To ni en človek, ena smrt, en grob. To je propagandna konstrukcija, s katero hočejo še zmerom obvladati slovenski javni prostor. Drugi del te sramote, ki se dogaja danes in zdaj, je pa prepoved ali pa poskus prepovedi raziskave prikritih morišč in grobišč in zlasti poskus prepovedi pokopa žrtev. To doživljamo zdaj ob primeru Romov v Ljubljani in kot ste videli na spletni strani v Reporterju, Peter Hribar, ki si zelo prizadeva za... Tako, in je apeliral Jankoviču. Ja, ampak Jankovič je odgovoril, bom zelo enostavni, v mestu heroju nevrednih žrtev ne bo. Torej so tudi Romi za nevredne žrtve. Ja, zato ker se boji, da bi potem tudi domobrance mogli tukaj ga upovati. In jaz sem ga že javno vprašal. V Kuci dolini so nedvomno tudi domobranci zraven. Orlov vrh je treba preiskati, koliko so posmrtne ostanke od strana, koliko ne. Mislim, da je okrog 9 domobranskih grobov slučajno ostali na Žalah in za pokopališkim zidom v Šentvidu je saj 5 domobranskih grobov, s tem, da je stotine teh žrtev pokopanih v družinskih grobovih. Torej, in hočem to povedati. Ta rasizem, dva elementa imamo tukaj. Obupno trobentanje z propagandno konstrukcijo partizanske smrti in obupna prepoved pokopa žrtev, ki jih smatrajo za nevredne. To je oni v demokratični suvereni Republiki Slovenije, članice Evropske zveze, še zmerom branijo Ljubljano mesto heroj kot nekako svetišče, ki ima pa strašne težave že s svojimi mrtvimi. Tukaj zmerom je treba povedati. Pravzaprav je prva žrtev povojnih pobojev Leopoldina Mekinda, partijska sekretarja mesta Ljubljane, ki jo prvo ustrelijo in jo poskušajo predstaviti kot žrtev domobrancev. In v teh manipulacijah se še kar giblemo, ampak hvala Bogu, je nemoč laži. Ne? Ampak pomen pa, v kakšnih lažeh smo mogli živeti in kako ta
Se pravi, jaz mislim, da res po titoizmu lahko govorimo o kučanizmu kot o politiki laži in te narodne sramote, a ne, ki jo vsak dan nam pravzaprav prizarjajo. Tudi oni se jo pogosto spametvati in začeti regularno o svojih mrtvih govoriti. Kje so grobovi, kdo je kje, kaj je razlika med grobom in propagando in kako se na grobo obnaša. Jaz že par let opozarjam, da tudi na so Dražgoše so grob. In na grobu se ne tul, se ne krul, se ne pluva, zmerja in tako naprej. In naslednja stvar, ki pa se zdaj kaže, kljub vsemu se kaže, da na nekatere partizanske prireditve vabijo duhovnike in pač jaz bom na srečanju z nadškofom le predlagal, da cerkev pove, da tam, kjer so pokopani krščanski, katoliški ljudje, je le potrebno imeti križ. Ne? In jaz podpiram to pobudo gospoda Skoka Tineta, župnika iz Železnikov, da bi le z enim mirnim, ustrajnim prezadevanjem žrtve v Dražgošah označili z tem, kar so bili kristijani, a ne, katoličani. Ampak to so vse procesi, ki se načenjajo, nedvomno pa v mednarodnih dokumentih piše, da je le pri žrtvah treba spoštovati njihovo vero. A ne. Tukaj mogoče nekoliko bi še omenila komunistično tanato politiko, torej upravljanje smrtjo v ta namen prezentacije politike in pa ideologije in pa seveda ohranjanje nekih privilegijev. Omenili ste s tem zvezi, dr. Dežman, da tudi za te partizanske grobove, se pravi družinske grobove, kjer so bili pokopani pod znamenjem križa, če tako rečemo, so nekako bili izbrisani. Ali se tukaj prav zaradi tega, ker gre mnogo partizanov, seveda je bilo katoličano, vernih, gre za to, da se izbriše vsako znamenje te vere, ali gre za to, da se preprosto uporablja smrt za, kot ste že nekoliko omenili, ta neskončni ideološki boj, ki pa mu le počasi vidimo konec? Ja, poglejte, tukaj jaz bi tako rekel, klinično dejstvo je, da jaz zdaj sem obiskal več kot 50 gorenjskih pokopališč in sistematično gledam, koliko družinskih grobov prve in druge svetovne vojne je ostalo. In bi vam tako rekel, par deset iz prve vojne, tih bolj simbolnih, ker tukaj tripl ni bilo, iz druge vojne bi pa rekel, da v generaciji dveh družinskih teh grobov ne bo več, ampak ti, ki pa so, so pa skoraj brez izjeme katoliški. A ne? Se pravi, to so družinski grobovi, kjer pod križem počivajo tudi partizanske žrtve in nekaj tudi drugih, teh so bili tabuirani. A ne? Zdaj, veste, tukaj smo pa v zadregi. Nedvomno lahko rečemo, z zakonom o vojnih grobiščih leta 2003 Ropova vlada izbriše slovenski partizanski katoliški grob. Ampak nekaj let pred tem, se pravi konec prejšnjega stoletja ali pa pravzaprav tisočletja, ne, je ministrstvo za delo, družino, socialne zadeve naročilo popis partizanskih grobov. Delalo ga je projektivno podjetje Kran, ki ni imelo strokovnjakov. In tukaj v tem četrtem poročilu izčrpno opisujem te težave. A ne. Prvič, nimajo podatkov. Tudi za grobove, ki stojijo, kjer so imena gor ne vedo, a so tam pokopani ali niso. Drugič, ta popis grobov bi bil mogel narediti nekaj leta 1978. To je pa zrela doba samoupravljanja. To je pa skorumpiran sistem že do konca in tudi, a je uradnik naredil popis ali ni, v marskih občinah ga niso naredili. Se pravi, je popis dal en podatek, ki bi zahteval temeljito raziskavo. Recimo, v Trbovljah opustijo pokopališče in tam ostane 100-200 tih družinskih grobov partizanskih brez skrbi, a ne? Brez oskrbe, niso jih prekopali nič. A ne? Ampak ali je to posledica samoupravne korupcije in kaosa, ali je tudi ideološka sankcija zraven? To bi pa seveda mogel odgovoriti ministrski predsednik Rop in njegova garnitura. Posledica pa nedvomno je,
da teh grobov v državnih evidencah ni več. Se pravi, družinski grob, razen nekih teh posameznih partizanskih, ki niso družinski, in to pomeni, da je pravzaprav recimo samoupravna korupcija, ampak v širšem smislu pa lahko govorimo o ideološki sankciji. Smrt je samo za propagando. Ker družinskega katoliškega groba ne moreš rabiti za propagando, ostaneš pri kolhozih. In imamo tak prav ironičen primer, vam bom nazorno, da vam če lahko nazorno predstavim, kako je to šlo. Mi imamo iz oktobra 45 fotografije enega množičnega partizanskega pogreba v Kranju, resno 10-20 krst, pridajo iz Narodnega doma, to je Krčevurnikova fasada, ne, zdaj je sindikal, Narodnega doma, grejo v Kranjsko stolnico, v cerkev in potem se fotografije nehajo. In so pa tam sem videl na dveh, ker so bile na vseh krstah so bila imena, v taj usmrtnice, in po dveh imenih sodim, da sta to dva pokopana na pokopališču Planina. In da verjetno domnevam, da so bili vsi. Se pravi, država naredi obred poslovilni in da svojcem krste. No, potem pa čez desetletja se pojavi na kranjskem pokopališču obelisk, hektar zemlje vzamejo in obelisk kot partizanski grob. Šteje se kot grobnica. Od 88 imen, 20 naj bi bilo neznanih, ki bog vedi odkot, ni podatkov. Od onih 88 so pa vsi, razen ene peti, po moje peti je napaka pri transkripciji, so vsi v družinskih grobovih. Se pravi, je tiskeno ta še enkrat hoče država vzeti mrtve iz družinskega groba nazaj, da bi naredila propagandno konstrukcijo. Hkrati pa verjetno ni nikoga noter, kot ste rekli v tej domnevni grobnici. Ne, to so ti kenotafi, ki večina teh propagandnih konstrukcij je kenotafskih. A ne, imamo tist vele spomenik za Belo krajino pri Črnomlu, kjer je okrog 25 pokopanih, imen je pa gor tisoč in nekaj. A ne. Bi rekel, virtual reality. A ne. Oni so, ta norčvana iz smrti, je sršansko resna reč. Ne? In jaz upam, da bodo in gospod Kučan in gospod Janković, da bomo v tej nadaljni razpravi se o tem pogovorili. Jaz verjamem, da je ta tema zrela za mednarodno obravnavo. A ne? In pa to so človekove pravice. Čakajte, se je temna človekova pravica ne mine s smrtjo. Tudi človeško, dostojanstvo ne človeško, mine s smrtjo. Človeški posmrtni ostanki imajo svoj življenjski cikl. Ne? In mi štejemo za začetek človeka ali pa tudi neandertalca, ko označi grob svojih prednikov. In pa seveda začetek civilizacije. O tem... Ne, ampak veste kaj, to so zdaj stvari, ki ko ste vprašali, kako to označimo. Ne? Se pravi, jaz pravim, komunistični ateistični pokop zelo ustreza temu, kar je rekel kardinal Rodejane. Mal zavit pa vršt v kanto za smeti. Bom dal zelo nazoren primer. Ko so avgusta 1946 se treli ameriško letalo na Koprivniku, so američani seveda naredili velik halo in so prišli po svoje mrtve, tako hmal. Kje mislite, da so bili ti mrtvi? V paketih od UNRE. Se pravi, ameriški posmrtne ostanke 4 od 5 ameriških sestreljenih letalcev, petega niso najeli, so zapakirali v papirnate škatle, ki so jih američani pošiljali, da Jugoslavija ne bi takrat umrla od lakote. A ne? In, lejte, in to so zdaj ti oznake kulture. Te žice, pravilno rdeče iz telefonske žice, so znak titoizma. Ta vezava spredaj s to nagravžno žico, to je titoizem. Kolhozni grob je titoizem. A veste, to so, in tukaj je potem ta nemoč laži. To so stvari, ki so počas smešne, a ne. Doktor Dežman, kako se lotiti tega reševanja v nadaljevanju, bo vas spregovorila po kratkih oglasih. Spoštovane gledalke in gledalci, spremljate polemiko, v kateri z doktorem Jožetom Dežmanom govorimo o aktualnem
poročilo Komisije za prikrita vojna morišča. Dr. Dežman, v prvem delu sva se nekoliko dotaknila, če temu lahko karikirano rečem, problema mrtvih, torej problema do groba, vseh dogajanj okrog tega, nekaj zgodovine. Sedaj pa vendarle te zadeve ostajajo tudi problem nas, problem živih. Kako v tem smislu v okviru poročila pa svojega dela vidite to tudi kot problem vseh nas Slovencev, problem živih? Ja, poglejte, omenil sem že, da je leta 2010 minister Svetlik razpustil službo za vojna grobišča. Tukaj bi rekel, da je Marko Štravs takrat zaradi svojega ustrajanja, da se mora prekrito morišče in grobišče raziskati, je zletel iz službe, ampak služba je ukinjena. Ta hip dela en uradnik na Ministrstvu za delo, družino in socialne zadeve in en uradnik, ki ima pa čisto drugo delo na Ministrstvu za gospodarski razvoj in tehnologijo za nas. Dva majhna uradnika ne morata oskrbeti, jaz bi rekel, 1600, 1700 lokacij v Sloveniji in grobišče v tujini, ker če vzame odnos med živimi, je ena strašna sramota Slovenije, da vojna grobišča, jugoslovanska se je rekel, v tujini niso predmet visoke pogajen v o sukcesiji nasledstvu nekdanje Jugoslavije. Niso. V Gradcu nikogar ne zanima, ne pohorski bataljon, ne skoraj 2000 tam pokopanih Slovencev in tako naprej. Ne. Ni predmet diplomatskega poslovanja. Kar je seveda nad vse žalostno. To kaže točno to, kar ste rekli, ideološki. Ampak, in to pomeni, ko smo leta 2017 pobudo za Zavod za vojna grobišča prvič opredelali, to pomeni konc rasizma. Ne? In lejte, mi imamo v tem poročilu tudi predsednik Pahor predstavlja svoje spravne pobude, ki so politično pomembne. On je edini pravzaprav skoraj levi politik, ki je zmogel... Krati tudi prvi levi politik, recimo, ki je sploh zmogel prestopiti to mejo. Ki je zmogel, ki razume, da, in to je tist, kaj je odnos med živimi, vse boli. Če tebi ubijajo očeta, te boli. Če meni ubijajo očeta, me boli. To je najna bolečina, jo lahko deliva. Je partizanske tako bolel? In partizani se niso nič ukvarjali svojo bolečino. Nijene študije o partizanskih sirotah. Strokovne študije, da bi vi lahko kot socialni delovc Čupa prebral ukrepi, ki smo jih naredili za partizanske sirote. V redu. Imeli so štipendije, imeli so privilegije, imeli so zaposlovalne pravice, prednost pri karieri in gor in dol. Ta rasizem je delal. Ampak kako so pa oni, kako je, ta človeški kako je prebolo izgubo. In jaz, ko sem v doktoratu delal to drugo stran, ne, in mi smo na te strani upozarjali v pobudi Resnica in sočutje leta 2015, za leto 2020 upam, da bo pobuda odpuščanje in sožitje. Ampak poglejte, samo nekaj izjav otrok, ki so z tega diskriminiranih, stigmatiziranih, otrok tabuiranih žrtev, ki niso imeli nobenih pravic, ki so bili zacahnani, zaznamovani za cel življenje. Kaj so njihove besede? Ni bilo lepo. Zaznamovani sta bili kot židi v Nemčiji v času nacizma. Bili so označeni za bele cigane v vrsti za pomor. Vedno in povsod pa so bili zaznamovani in zasramovani kot otroci domobranca. Vse skozi so živeli v strahu in molku. Tretjega sina oče nikoli ni videl. Leta pomankanja strahu in žalosti. Ostali so brez očeta, prikrajšani za otroštvo. Niso imeli niti svoje hiše, bili so lačni in bosi. To spremeni pogled na zgodovino. Spremeni in jaz bi rekel, tukaj imamo prizadevanja medijatorjev, pravnikov. K meni so zdaj nekaj, se malo tudi terapevti, doktor Zarin, žena Katarina, že tako sodelujeta. Potem imamo Romana Bider, je vzpostavila ta spletno bazo vse posvojitev. To so tipa, potem imamo spomenik za vse žrtve. Prvi je katoliški, Resnica in sočutje na Zaplazu z prstjo s kraja utrpljena z vseh koncev in Auschwitza in recimo Šentvida. Ne? In potem je seveda ta simbolna enotnost smrtnih je pa vzpostavljena z spomenikom žrtvom vseh vojn. Ne?
ta bela praznina je tudi enačaj. Vsi so enaki. Dajmo mi tja noter pa zdaj res pravico do groba in spomina. Ni nujno, da se strinjamo, ampak vedeti in pod tem spomenikom mora biti služba za vojna grobišča, ki bo pod enakimi standardi skrbela za vse žrtve v Sloveniji in v tujini slovenske in sodelovala korektno z državami naslednicami, ki so zadolžene za tiste mrtve njihove, ki v Sloveniji ležijo. To je pa, se pravim, Nemčija, Italija, Republike nekdanje Jugoslavije, Mačarska in tako naprej in tako naprej. Se pravi, to med živimi neznosno velik započet. In če smo imeli leta 2015 razstavo Antigona Veš svoj dolg, bi le rekel, da je ta mogočna podoba je krvavo 20. stoletje Andreja Jemca, na drugi strani Simon Mlakar. A ne? In to so stvari, ki so stvari med živimi. In v prihodnosti pomen, da mora Slovenija dobiti predelavo duše, duhovno kulturo drugačno kulturo spomenikov, bi le tukaj povedal odnos med živimi. Ministrstvo za kulturo neznosno zavlačuje, da bi lahko najdene predmete iz morišč in grobišč predajali v muzeje. In če vzamemo za simbolnega nosilca tega sporočila tole pikapolonco, ki je bila najdena na grobišču Morjamih Romov v Iški, je tole naš odnos. Ampak ravno tako je treba poskrbeti za prvo svetovno vojno, za partizanske grobove in za vse grobove. Torej, kot ste omenili, dr. Dežman, odnos med živimi, seveda ne morem mimo vašega lanskega intervjuja z doktorjem Možino, kjer sta prav ene osnove, se pravi, najbolj osnovna dejstva iz tega genocidnega obdobja iznesla in vidi se, da na drugi strani, če temu rečemo, naslednici komunistične strani, te pripravljenosti za spoštovanje tudi najbolj osnovnih civilizacijskih dosežkov nekako ne vidimo iz tega vašega intervjuja in kako ste bili takrat napadeni. Da že, ampak pogledajte, tak rompom, pa mislim, da ono je pismo odvetniške pisarne, mislim, razmeroma pravzaprav imbecilno, zelo stupidno, idiotsko, sem nam ga odgovoril in še zmerom čakam na to slavno tožbo. Ne. Gospod Kobal, ki je kar bi naj, vsaj mene, bi treba odstraniti, ne, se je odstranil pravzaprav sama, ne, če smo zelo natančni. In od tistega rompompoma, in veste, jaz sem le star človek, ne, in jaz sem takele prve izpade te vrste, jaz sem bil takrat, se pravi, v sredo 80-ih, to je generacija Končen, Janša, Bavčar, Kiran, Školč in tako naprej. Sem bil predsednik enega slavnega organa za revolucionarna izročila na ZSMS. In takrat smo imeli, recimo, ogled tiste nasvijanje v naslednji vojni iz bunkerja, smo ga vzeli, pa si ga ogledali, pa se pogovarjali z vojsko, kaj je napadnelo in tako naprej in tako naprej. Ampak jaz sem bil tudi kot tak član zgodovinske komisije pri Centralnem komiteju Zveze komunistov Jugoslavije. In tam je zgledal tako, dretja, vpitja in norenje, da je zgledal, kot da bo naslijen konc konc sveta in da bo tist revež, na kjer ga so tulali, ali ki ga ponovat nič zravni bilo, da bo jutri najmanj mrtvo. Ne. Pa je tist histeričen izbruh minil, pa je vse šlo naprej. Ne. In ta histerija je te generacije, a veste, to je pravzaprav en oddaljen odmev nečesa, kar so po 45 let, partizanska bolezen. Ne. In to je psihiater Hugo Klein, je to ratna nevroza Jugoslovena je napisal, se pravi vojaška nevroza Jugoslovanov, je to označil kot malo posebnost. To so ti jugoslovanski nevroti, ki so podivjali, napadali fiktivnega sovražnika, tulali, kaj pa vem, recimo, tukaj v Šentvidu v Ljubljani je bil en par, ki je bombe skozi okno metal. Drago Jančar opisuje en tak izpad tega jurišnika, so rekli, partizanske bolezni. A ne? Tudi v Izoli mogoče tisti dogodek v bolnišnici. Ne vem, ampak skratka, to so ti jurišniški izpadi, ki so zgleda nekako tem ljudem ljubi ratali. Si domišljajo, da tudi oni lahko tako so ljudi ustrahujejo. A ne? Kako pa interpretirate? No, ampak le, pogledajte, iz vsega tega dretja ni bilo nič. A ne?
In tukaj sem jaz na tem tiskovni konferenci oporočil, da Slovenija ne skrbi za vojne grobove, Slovenija ne izpolnjuje domače in tuje zakonodaje in je pač ena klavrna država, kar se tiče skrbi za vojna grobišča. In partizanska ta NATO politika je svetovna sramota. A ne? To, ampak te enostavne trditve se bodo zmerom bolj enostavne postale. A ne? In to, kar je bilo pa povedano v tistem intervjuju, zelo nakratko, bi lahko seveda tiste vojne izgube seveda drži. A ne? Se pravi, ampak tako je, v celi Jugoslaviji ne pade okupatorjev tok, ki v enem manjšem, povsem nepomembnem spopadu na vzhodni fronti. Teh 30-40 tisoč okupatorskih žrtev je pisov kaj, ki je drobiš. Mitologija o silnih divizijah, ki naj bi partizani vezali na Balkanu, je popolna laša. Ne? To so otročarije. In slovenski spopadi so to, kar zdaj delajo, je slavljenje smrti. Se vse same poraze slavijo. In zdaj, če bi pa rekel, recimo, da je geslo od iz poraza v poraz do končne zmage, bi bilo to približno bi držali, ampak oni še zdaj mislili, še zdaj lovijo končno zmago. In če rečemo ta odnos na intervjuju, so kar iz nekaj porazov poskušali, po intervjuju so naredili ofenzive, pogorel popolnoma in še kar jurišajo v končno zmago. To je, se to je spoštovanje vredno, ampak ni pa zelo rentabilno, ne za Slovenijo, ne za njih. Ne. Ampak, skratka, če te odzive, zdaj pa ampak druga, bolj resna stvar je pa seveda, zdaj nekako se govori, naj bi tudi v tem levičarskem kontingentu zahtev za očiščenje dežele, a ne se pravi za likvidacije, kot je Kardelj pisal, očistite, čistite, a ne. Pomeni, da je študijski center za narodno spravo je pod udarom, a ne. In v drugi... Prav zdaj se govori o pripojitvi. Ja, in v drugi fazi spet Možina, a ne. To po okuloarjih se govori, da je to en levičarski paket, kjer bi čistili deželo, a ne. Ampak poglejte, to, da bi nekdo hotel tem ljudem, ki so prej rekla, kaj so govorila, ne, kaj na otroke je to pustilo grozne spomine, ki jih spremljajo vse življenje. Ti ljudje, ki so mogli od recimo najhujših udarcev, se pravi smrt, izguba družine, izguba premoženja, statusa in tako naprej, preprečenost normalnega razvoja življenja, ki so mogli to trpeti do leta 90. Naj bi še danes trpeli cenzuro enih totalitarnih nasilnežev. A je to to, kar naj bi bila demokratična Slovenija? To je pa že veliko vprašanje. Nas živih. A ne moreš pustiti človeku, da bi svoje pojel? S tem, da ta pričevanja so živa, so avtentična. Proti pričevanja, ki so jih uvedli, so pa klasičen primer tega, čemur se reče človeško reduciran subjekt. To so ljudje, ki imajo spomin posušen na ideološke floskule. In ta tragedija tituizma, ne, da so iz ljudi naredili robote, in če pogledamo, kdo je bolj trpi v laži, življenje v laži Václav Havel. Tisti, ki se podrejajo laži, ali tisti, ki v intimi, v muki, ohranjajo svoj spomin, svojo resnico. Tako je rekel tudi moj gost, ki je bil tukaj iz Argentine, dr. Andrej Fink, ki se je vrnil in bil res prav presenečen. Rekel je, vi, ki ste ostali tukaj, ste bolj trpeli kot mi, ki smo vseeno živeli svobodo. Seveda, jaz sem in v Argentini in pa tudi s kolegom Finkom smo o tem večkrat govorili. Res je, oni so, poglejte, prvič je, če preberemo Corselisa, ne, ko pride ta begunska skupnost v Vetrin, je Corselis opazil tri stvari. Eno je vera, ne, vera, transcendenca, molitev se preseže težave. Drugo je skupnost naravnih voditeljev, se pravi so desci še kaj veljala, ne. In tretje je vera v prihodnost, se pravi šolanje mladine. In iz največje tragedije ostane ena skupnost,
ki rodi pravzaprav eliten slovenski uspeh v svetu. Izbitko, pogledajte, in če vzamemo Ljuba Sirca, Ljubo Sirc iz največje tragedije, oče umre v zaporu, družina pravzaprav punca mu ga pusti, ampak on v zaporu študira. Podobno dr. Jože Pučnik. On iz zapora pride v tujino in postaje največji specialist za samoupravne oziroma komunistične ekonomije, zlasti samoupravno. In pogledajte, kaj se bo v prihodnosti zgodilo. Ta hip večina levičarskih kolegov ne citira Ljuba Sirca. V normalni družbi, kar Slovenija jaz upam, da bo, ne bo knjige o samoupravnem socializmu, ki ne bi nosila vidnega pečata Ljuba Sirca. Torej, ker tako enostavno to je. Bankrot samoupravnega socializma je Ljubo Sirc ne samo opisal, ampak že tudi v arestu. To ni ne gre z življenjem skapane. Dr. Dežma, najin pogovor seveda je minil, kot bi trenil, pravkar sva nekje proti koncu. Mogoče vseeno, kot vas razumem, kot razumem tudi vaše četrto poročilo, zadeve nekako niso brezupne, čeprav se je veliko hudega zgodilo, žrtve zelo počasi in pa njihovi svojci dobivajo to pravico do besede, tudi do groba, pa vendarle je tukaj veliko pozitivnih, dobrih sporočil. Najprej ste rekli, resnice ni mogoče utišati, potem govorimo o nemoči, laži. Kakšen razplet oziroma kako pričakujete nadaljne delo komisije in pa seveda celo pomikanje slovenskega naroda k temu sočutju in pa k temu pravilnemu ovrednotenju zgodovine? Ja, pogledajte, jaz mislim, da je tukaj dejstvo je, da je treba stvari gledati racionalno in razumno. In tisto, kar je nam uspelo zdaj s tem denarjem, ki nam ga država daje, je upeljava arheologije z vsemi standardi v te postopke in arheologija je pa ena znanost, ki je razmeroma neusmiljena. In vsak prispevk tukaj arheološki, ki govori o teh 2500 in nekaj žrtvah, ki so bile izkopane, je neusmiljen. Tukaj se ne da pogovarjati o tem, a je bilo ali ni bilo. Tukaj je vsaka kost pripada nekomu. Vsak najdeni predmet pripada nekomu. Ne? Tukaj se vidi, da so žrtve so subjekti. V grobu se jih da ločati, se jih da najdati. In to je tisto, kar je proti kolektivnemu obsojanju na eni ali drugi strani, proti ekstremističnemu pretirjavanju, ta razumno sprejemanje dejstev. Tudi če bolijo, tudi če nis ne ustreza našim pričakovanjem, tukaj so zato znanosti, da nas obdržijo na realnih tleh. To je vse. S tem pa je seveda od naše duhovne, srčne širine, človeške veličine, pa sledi, kako bomo iz tega naredili skupno dediščino. To je malo in veliko za narediti. Verjamem seveda in se zahvaljujem dr. Jože Dežman vam, vaši komisiji, da seveda v tej smeri tudi veliko naredite. Vam, cenjene gledalke in gledalci, hvala za pozornost in ostanite še naprej v naši družbi.